V Vatikanu je včeraj in danes potekal Marijanski dan z naslovom Blagor ti, ker si verovala, ki je vrh dosegal z današnjo svetomašo. Udeležilo se je več kot 100 tisoč ljudi, članov različnih marijanskih gibanj in častilci Marijinega srca, med njimi tudi predstavniki Slovenije. Svetim očetom je somaševalo mnogo škofov in kardinalov ter več kot 1000 duhovnikov. Papež Frančišek je na začetku svojega nagovora med svetomašo spregovoril o Božji materi Mariji in povabil k razmišljanju o treh dejstvih, in sicer, da nas Bog preseneča, da od nas pričakuje zvestobo in da je Bog tudi naša moč. Na to je nadaljeval. Ecco Dio ci sorprende. È proprio nella povertà. Da, Bog nas preseneča, ravno ko smo ubogi, slabotni, ponižni, se nam razodeva in nam podarja svojo odrešujočo ljubezen, nas ozdravlja in nam daje moč. Od nas pričakuje samo, da se ravnamo po njegovi besedi in mu zaupamo. Takšna je tudi Marijina izkušnja, ob angelovem oznanjenju ne prikriva začudenja, da je Bog za učlovečenje izbral prav njo, preprosto nazareško dekle, ki ni naredilo nič posebnega, a vendar Marija Bogu zaupa. Res, Bog nas vedno preseneča in spravlja pod vprašaj naše načrte. Vabi nas, naj mu zaupamo, naj se ne bojimo, naj se pustimo presenetiti in naj zapustimo sami sebe in mu sledimo. Ob tem je Sveti Oče zastavil nekaj vprašanj, ki zadevajo življenje vsakega kristjana. Dovolim Bogu, da me preseneti, kakor mu je to dovolila Marija, ali pa se zapiram v svojo varnost, v materialno, intelektualno, ideološko varnost in v zavarovanost svojih načrtov, ali Bogu zares dovolim stopiti v svoje življenje, kako mu odgovorim. V nadaljevanju je papež Frančišek pojasnil, da nas Bog preseneča svojo ljubeznijo in hkrati od nas pričakuje zvestobo v hoji za njim. Po sveti maši je papež Frančišek pred kipom Fatimske Matere Božje vse prisotne in ves svet s posebno molitvijo in osebnim žarom izročil Marijinemu materinskemu varstvu.